Pozdravljeni in dobrodošli v 23. epizodi. Kole, te ravno danes se je zbudil, da bomo pobrali tole ta čas, da ga imprintamo. Takle, spet za imena v komente, damo mu hrano, pa ga pokličemo, da pride za nami. Počaki tule, pa zdaj zvolimo še druga dva. Kot že rečeno, sem priredil malo nastavitve, tako da bojo malo hitreje odrasli ti mladiči. Na uradnih servih bi to trajalo po vsej verjetnosti več dni. Ampak mi bomo imeli v parih minutih lahko v bistvu, ker vidite, kako se povečuje. Tako da ja, okej, skotil se je še Ankylosaurus. Bomo imprintali, bomo dali malo jagod. Takle pa ga poklicali semle nekam. Pridi. Ankylo. Okej, lahko tule počakaš. Zdaj pa še sam Argentavius. Ovo pa tudi vsak čas. Čez 2 sekunde. Takle. Evo ga. Tam je meso. Okej, zlegu se je že Deodikurus. Bomo kar klejmali. Takle. Damo bomo še malo brovničk oziroma zelenjave. Kar limonce. Takole. Skotil se je še bober. Takle, dajmo še njemu malo zelenjavce. Takole. In imamo vse mladičke. Ti mladički dobijo te vrednote od svojih staršev, pa če vzemejo od mame ali pa ata, ni važno, kira je višja. In potem s temi imprinti se še te staci povišajo. Evo ga, tile dinozavri pol, spravi mladiči, rabijo imprint oziroma lahko jih imprintamo, kar pomeni, da se jim te vrednote, ko jih imajo tle, še malo povečajo. Takole, tudi Argentavis je dobil ta 100% imprint. Zdaj pa imprintamo sam še Deodik, Rusa in Bobra. Za Pteranodona lahko naredimo sedlo. Takole. In to je naš prvi mladič Pteranodon, tamle, če pogledate, ne, dal mu bomo stamino. Tamle, če pogledate, v zgornjem desnem kotu sta dve pesti, kar pomeni, da je mladič naš. In po
pomeni tudi, da je 30% več škode dela in 30% manj škode tudi mu druge zadeve naredijo, tako da se splača imeti svoje mladiče, ker so močnejši od staršev, ki smo jih odomačili. Evo ga, tale ti kurus je hotel, da ga nahranim z pečenim mesom, kar je na srečo smo imeli. Lahko si tudi zmislijo kako drugo zadevo, ko jo mogoče ne bi imeli. Imajo pa te, ali se hoče pocartati sam, ali hoče sprehod, ali pa hoče kilo specifično hrano imeti. Do zdaj na srečo so vsi hoteli ali se cartati, ali sprehod, ali pa hrano, ki smo jo imeli. Tako da zdaj počakamo sam še na bobra, tehle 24 sekund, mu damo ta imprint in imamo vse te živali osnovne, svoje mladiče vzgojene in ta bonus, ki ga dobimo s tem, da je naš mladič. Prime meat jerky hoče. Da ga nahranim, ampak tega žal nijem, tako da ga ne bomo mogli imprintati na 100%. Naredili bomo še tule en kotiček za nas, kjer se bomo lahko sprostili malo, zrelaksirali. Postavili bomo stole in mize. Takle. Takole, zdaj postavimo še mizo, da bomo postavili nek takle, rečemo, mizca, pa še stolje. Dobro bomo enega takle, pa še enega tule. Na te stole se lahko sedemo. Takole, zdaj pa da vidimo, če se je že kaj te tekočine za pivo naredil. Ja, imamo dve, pa lahko naredimo še kozarce. Takole, naredili bomo pet kozarcev. Pa jih kar dejmo v sod. Kot rečeno, se ta tekočina pol natoči v ta kozarec in dobimo pivo, ki ga bomo nesli v hladilnik za ta čas. Rabili bomo še eno surovino in sicer sep, kar je neke vrste smola. Rabili bomo pa za tole tortico, da naredimo. Plus tega, da lahko s to smolo lovimo ribe. Tako da bomo prišli po smolo. Smolo pa dobimo iz dreves in sicer bomo si razvili platformo za drevesa. Takole in še pipo, iz katere bo ta smola tekla. Tap. Takole pa zdaj naredimo kar to. Takole pa še tab. Bomo naredili štiri. Tak, pa gremo kar postati tole. Z grifinom, ker je najhitrejši. Platformo bomo postavili na enem od teh ogromnih dreves, smrek, karkoli je to.
recimo tole. Takle, platforma. Zdaj pa še postavimo te pipce gor, iz katerih bo pritekla ta smola, ki jo rabimo. Postavimo lahko štiri na drevo. Takole in čez nekaj časa bi mogel po teh pipah priteči ta sep, smola, ki jo bomo potem uporabili za različne stvari. Zdaj pa, ko smo že glih tle, bi mogoče poskusil svojo srečo z jajcami od zmajev. Ampak naloga ne bo preprosta. Tule bomo epizodo zaključili. Se vidimo v naslednji. Ajde.